Energetika Maribor je družbeno odgovorno podjetje, ki v mesto Maribor za toploto oskrbuje več kot 13 tisoč odjemalcev. Prva prioriteta pri zagotavljanju energetske učinkovitosti našega podjetja je širitev našega omrežja in novi priklopi za zamenjavo zastarelih kurilnih naprav. Za povečanje učinkovitosti smo stare kotle za proizvodnjo toplote in staro črpališče popolnoma posodobili in na ta način bistveno pripomogli k prihranku primarne energije. Da lahko povečamo število obratovalnih ur naprav za soproizvodnjo toplote in elektrike, smo jo zgradili toplotne zalogovnike, ki prav tako pripomorejo k energetski učinkovitosti. Za vgradnjo obnovljivih virov energije smo postavili toplotne kolektorje in skupni prihranki energetske učinkovitosti tako letno znašajo približno četrtino zmanjšanja primarne energije, hkrati pa zmanjšanje emisij CO2 za dobrih 8000 ton. Posredni učinki naših ukrepov so vidni tudi na kakovosti bivanja, predvsem na kakovosti zunanjega zraka in na finančnih učinkih za naše odjemalce. Perspektivno gledano za naslednje desetletno obdobje, želimo naše podjetje narediti energetsko čim bolj samooskrbno s povečanjem lastnih virov in seveda bistveno povečanje obnovljivih virov v našo proizvodnjo.